Dobrodošli v poletni epizodi Veseli žlice. Danes bova s Filipom, mojim možem, pripravljala gratinirane testenine. In sicer gre za recept, ki je imel do zdaj daleč največ obiskovalcev oziroma ogledov na Malincinem blogu. In sicer je imel do zdaj več kot 96 tisoč unikatnih obiskovalcev. Ampak to vas ne zanima. Vas zanima, kako boste vi naredili najboljše gratinirane testenine in to vam bova pokazala predvsem jaz, kar sem jaz unka in vodna špica gas. No! Brez tega, Nastja. Pa če to je moj tako... Vem, to si že naredila na začetku, zdaj bom pa jaz. Okay. Dobro, jaz predlagam, da kar gremo kuhati. V kuhni, sami veste, ni zajbance, ni časa za neke stvari. Rabimo neke pomve, neke sire, neke testenine, sestavine imate spodaj pod videom. Ja, sestavine pa recept spodaj pod videom. Mm. Mi da bomo pa se kar lotila. Naša Anja je danes tole nama zelo lepo pripravila. Ja. Je pa asistirala in zdaj že narezala, in zložila, stehtala, da bomo lahko delo. Ja, za tiste, ki ste pa bolj konceptualni ljudje, to je v bistvu neka jed, ker prepraviš v bistvu špagete v omaki s sirom in pa daš vse skupaj v pečico. Tako sem si jaz razložil. Dobro. To je poenostavljena razlaga zelo tako jasno. Ja, kaj pa bova zdaj naredila najprej? Ja. Popražila sezam, popražila čepusti. Popražila čebulo, malo česna, pa pa meso, verjetno olje, še pred tem dava gor. Testenine pa pa se skuhajo, pa sir, pa malo začimb. Dodeva. Ja. Ok, meso, rabimo 300 gramov mesa, piščančega, narezanega, takele male kockice, nama ga že Anja ne pripravila. Tega prosim zdaj samo malo posol, popri pa malo premešim. Jaz bom pa v tistem umestnem času rabimo eno malo čebulo ali pa polovico kakve večje čebule. Jo naseklamo. Ja. Sam za seklanje tale mašinco. Ko rečeš posoli po poprej, a slamo bi specifična? Ja, tako da bi jajca, veš, kot jajca se liško popreš. No, točno to. Veš, kakaj dobra asociacija. Čebulo na male koške. No. In zadeva ne dela. A to si, a boš to zdaj za malo zamesla? Ne, ti boš, pa malo premalj si. Ja, če ti se reka točno toliko jajca. Ja, ampak, a veš, zdaj tukaj je količinsko več tega. Ja, Nastja, vidite, temu se reče težave v komunikaciji v zakonu, to je pogosta stvar tistih, ki s tem zakonu, ali pa sploh tistih, ki pač ne živite sami. Lahko so tisti časi. Lahko ti premešaš z roko ali pa če boš z žlico vzel pa premešaš. Zdaj, če bi z roko, bi bilo fajn, da si prej roke umijem. Absolutno. Ne, še nekaj sem te pa naučila. Ja. V glavnem, dve žlici olja. Aha, velike žlici. Ja. Olivnega se ne so zelo lahko kakvega drugega. Se grejemo, dodamo gor sestekljano čebulo, malo popražimo, da zadeši. Potem bomo dali pa čez meso, ki smo ga predhodno popoprali pa posolili. In pregnetli. Takole. Premešamo, dodamo meso. Zdaj, za tiste, ki nikoli niste še mesa gnetli, to je na vtip tako kot sipa, če ste jo kdaj v morju ujeli, ali orjaški ligen, če ste to ujeli v morju. Ja. Povem, kot zanimivo. Zdaj, posod rabite samo eno, ker bo takrat v bistvu te posodite prvo zem meso prepražimo, potem bomo pa dodali testenine, jušno osnovo, 40. Jaz sem zdaj nas kar bližnico obrala, pa sem polovico jušne kocke stopila, drugače pa lahko 40 jušne osnove rabite, ali pa polovico jušne kocke. Medtem se tole praži, ja. Meso smo naredili. In lahko se vmes pogovorila, Nastja, mi bila ene par zadevah, med tem, ki se tole dela. Sej, a boš drugač, jaz kuham, a kako boš tako zdaj se odločila? Nikoli si kuham, Filip. Res je. Torej, to se kuha. To vijolično, za tiste, ki ne veste, to je čebula, to ni rdeča pesa. Drugač sem pa razmišljal, ne vem, za tiste, ki veste, mislim, kar skoraj noben ne ve, ampak z Nastjo v teh dneh praznujeva četrto obletnico najnega obstoja, mislim skupnega obstoja moram priznati, da... Se Filip ful fajn počuti, ja. Zaradi tega, ker je prvi, ki je šel čez to prelomnico 4 let. Ja, pri Nastji. Ja, in je to za njega zelo velik dosežek. Je, nikomor drugemu ni uspel, ne? Samo tebi. Ja, to vsi bivši fanti mogoče od Nastje, ki to gledate. So fani, ne? Ja. Mene, ker mi je uspelo. No, zdaj, kako pa je tvoja bila
najdaljša veza pred mano? Najdaljša veza. Ja, vi najprej morate vedeti, da sem jaz zelo mlad. 6 let od 18. Ja, da sem jaz zelo mlad. Čeprav zgleda ne, zgleda kot da sva veza. Ja, moja veza. Ja, najdaljša. Kog mi je bila? Ne, jaz sem... Poglejte, mislim, ne vem si, da so pred kamero govoro nas, ja. Ja, pa, za mene si pa lahko bojda, tukaj je pa moja najdaljša zveza. Ja. Za sebe pa ne. Ja, pol... A to je ful fair? Pol leta. Lahko živa. Ne, res je bila pol leta. Res? Ja. Nisem znala prvo resno punce, pol leta. Jaz sem bil star 16 pa pol, ona pa oh. Kaj bi se bavila od njih pol leta? Ha? Kaj bi se bavila? No, pustva, gremo ne. Naprej. Ja. Tule, prepražimo, da lepo dobi barvo mesec. Zakaj imaš to na 9? Da bo čim prej gotovo. Ja, ampak, ko si me učila kuhati, kar me seveda nisi naučila, še si rekla, da nikoli ne smeš imeti stvari na 9, ne? Ne, razen kam vodo za čaj delaš. To ni res, to ne? Res nisem. Ne, res. Jaz vedno na 9. Mislim, vedno, ko imam jaz stvari na 9, se deraš na me. Mislim, glasneje govoriš. Ko pa ti tokrat kuhaš? Jaz sem rekla, da mi najme 9, kako delaš kašico za Mateja. Dobro, zdaj. To pa ne pomeni, da ko delaš meso, da ne si še 9. Ne vem. No, imamo tole meso tukaj. Ja, zdaj bomo pa dodali še 2 stroka česna. Jaz sem tudi isto pač zmiksala potem, ne? No. Ja, s tem da, recimo, poglejte. Se. Poglejte. In... Kot si rekel, raz bomo to rezati, ne? Ko govorimo o gratiniranih sestavinah, ja? Moramo vedeti, da so fajn dobre, pol na konc. In moramo vedeti, da v bistvu tudi cel proces ni spet tako dolg. Ne? Torej, da se tole naredi 15 minut, potem pa morate si pač postiti neko upravilo, ker ko boste to dali v pečico... Se pravi, 15 minut. Zdaj, ja, ful je fajn, da ko začnete kuhati, se zgete pečico, da se ja. Segreje. Nisem jo že prižgala. Evo, smo dodali 2 stroka česta. Zdaj pa je postupek čisto enostaven. Dodali bomo testenine, 250 g. Lahko kjerihkoli testenin, meni je najbolj tole za širokimi rezanci, tako pa lahko dodate tudi makarone, kako še nikoli v oblik. Tudi špagete, naprimer, bi šlo. A tega ne prekuhamo prej? Ne, to se bo skuhalo zdaj tukaj noter zraven. Aha, zaradi pare? Ne, ker bomo dodala zdaj še 2 deci smetane za kuhanje. Ja. Evo. Pa 4 deci jušne osnove, to pa sva rekla. To pa tole super zaprli. Uh-huh. Zdaj, dobenih začim pa to ne dodajam zdravim, se mi zdi, da so poper, to so tukaj ravno, pa še tega ne preveč, ker če imate jušno osnovo slano, da ni pol slučajno preveč. Preveč slano. O tem sem govoril v svoji drugi kuharski knjigi za tiste, ki ste jo prebrali. In tole... Smo še kaj resno mislo. Filip Linc napisal kuharski knjigi. Je pa napisal knjigo. To je pa res. In tudi nastavio je v bistvu, kar malo ljudi ve. Ne? Kuharsko. Ona je pa dejansko napisala kuharsko knjigo. Ja, pa del. So out. Kaj ne bi zdaj skromna? Pač, gledaj, recimo tukaj za kamero je Tom ni napisal svoje knjige, recimo, ne? Ti pa si jo. Tom je posnel svojo knjigo. Evo, takole. Zdaj pa tole zapremo. Brez zamere to. Kuhamo 15 minut, da se testenine fajn prepojijo, skuhajo. Zdaj, če imam takle široke resnice, ko jaz, ko niso čisto vodi, mislim čisto noter v juhici, še vsake tog časa malo premešate. Če date noter makarone, slitek takoj pokrijo, ni problema, lahko sam pustite. Date na neko srednjo temperaturo, jaz sem dala 6 od 9. Ja. In bom sam pokriče, moram vas malo popravko najdem, pokrijeva in pustiva 15 minut, da se tole vse skupaj skuha, vmes lahko ni dvakrat premešamo. Potem bomo pa to vse skupaj, s čim v mestnem času pripravimo, meni je tale všečno za kake peciva, tale podolgovat pekač. Jaz to noter ponavljaj delam kak banan in kruh ali kak navadni kruh. Damo oljček noter, da se nam ne bo primlo. Ja, pa ne rabite veliko jih toliko, da se ne prime. In potem bomo te testenine, kot skuhanje, prelili noter, mislim, prestavili notri v tale pekač, posuli bomo z sirčkom vzgori in dali v pečico še za 15 minut. Pečico se grete na 150 stopin v mestnem času in to je to. Dansko zelo enostaven in hiter recept, še posebej, če te kdo prej tako lepo pripravi sestavine, ko nam jih je dan sanja. Ne rabiš ti nič delati. 4 leta, ljubezen. 4 leta. No. Se vidimo čez 15 minut. Testenine so skuhane, zdaj preden jih damo v pečico, v pekač, damo še 30 g naribanega parmezana. Evo, premešamo.
takole. Potem pa vse skupaj stresemo v pekač. Mi lahko gasnemo in posujemo z sirčkom. Damo v pečico za 15 minut in to je to. Evo. Sline so v pekaču. Zdaj, če imate na riban, se delate na riban, se lahko tudi kar kose sirčka vzgori, da je čist po želji. Jaz bom dala kar kose. Tako, približno 100 gramov porabite, da se potem fajn zapeče in zgratinira. Takole. Evo, tole pa gre zdaj z mano v pečico. Jaz sem dala program na tele boljšovi pečici vrok zrak na 170 stopin. Naštevala bom timer za 15 minut in potem je jed gotovo, nahremo jesti. Testenine so pečene, gremo po njih in probati časov spele. Lepo zlato zapečene. Testenine, jo. Takole, kako zgleda, Filip, ti? Odlično, krasno. Zdaj moramo malo probati, da podaš oceno, potem bomo pa še... Tole bova zdaj probala. Ja, se boš malo popiho, no. Ja, bova spostala enega mesega probo, pa malo sirčka, le. Evo, popihi, na. To je zate. Okej, a bo imaš še kakšne sklepne besede? Jo, jaz imam eno, ne povej sklepno besedo. Reče, če imaš ti eno? Ne, ampak moja je res močna. Če imaš ti kakšno, je manj močno. V glavnem, še enkrat najdete v spodi recept. Sestavine, dajte probati, ker tale stvar je res odlična. Drugač pa tale porcija, da sam povem, je za 2 do 3 osebe. 2 fulačne ali pa 3 pač normalne. Vidim, da sem vse sama pojedla drugač. Ja. No, zdaj, a te razdaj vprašam. Samo, boš prvo probo, pa boš pol... Lahko, lahko. Je vroče. Je vroče? Kak je? Vrhunsko, kot vedno, verjetno. Ja, 9 od 10. Tukaj sem jel. Jaz bi dodal nekaj začin. Ti bi dal začin, ja. Ampak ne vem, kjer je. Mi je zelo všeč. Ne paš, da se boš povedal. Ne, tole je res super. Ni pa tisti, da nekaj boje naste. Ja. Se spomniš... Mi je zdaj 4. leto praznujeva, ne, zdaj v teh dni. 4 leta nazaj, ko sem se spoznala, ne, sem imel točno to majico. Kako se ti zdaj 4 leta kasneje? Dobro, sem imel bolj obliku s tem domenom. Kako se ti zdi, recimo? Suha. Mislim, vredo, simpatičen, postaven, vredo si, ampak... Kad? Slabo, mogla bi reči, lepše si kot kadarkoli. To smo imeli v scenariju napisati. Nastja Sebo. Ne, lepo, da ste gledali Veselo Ždico. Subscribe-ajte se na Malinca Nastja YouTube kanal. Se me zgleda, Filip, no. Na Malinca Nastja YouTube kanal. Ajde pa, da sem da ti povem tako. Tako je po resnici. V redu, super. V redu, da zdaj nekaj govorit. Vedno bil tonoš. Lepo se imejte. Adio, čao. Nastja. Nastja.